Za varno potapljanje je pomembno, da se vedno potapljate s sopotapljačem in upoštevate postopke parnega potapljanja. Sopotapljačeva pomoč pomeni, da so nekateri vidiki potapljanja, kot recimo oblačenje potapljaške opreme, manj naporni. Pomemben varnostni postopek je tako imenovani body check, kontrola kolega, kar je nujno preverjanje ne le tega, ali je oprema pravilno sestavljena, temveč se sopotapljača tudi seznanita z opremo, ki jo nosita oba. To se v stiski izkaže za zelo koristno. Če se med urjenjem navadite na sistem parnega potapljanja, bo kasneje ta način za vas postal običajen del vaših potopov. Še posebej si zapomnite, da se ob sopotapljaču vedno zadržujete na oddaljenosti dosega rok.